Kaj pa to, ha? Moj hore, moje ljubice. Niso vse moje, nekatere so sposojene. Danes bomo ovrgli ali pa potrdili mit o uglasitvi diatonične harmonike. A to veste, da ima diatonična harmonika lahko več uglasitev? Ne naenkrat, ampak moramo imeti različne harmonike. To veste? Recimo najbolj prepoznavna je CFB, druga najbolj prepoznavna je B-sas, recimo za trobila je zelo primerna B-sas ali pa CFB, zaradi tega, ker bariton ali pa trobenta je uglašen v B-duru, recimo osnova. Ne? In to bomo danes vse videli. Recimo najnežnejši glas je ADG, najbolj piskajoč je DGC in tako naprej. Vse to se bomo danes pogovarjali. Tudi zaigral vam bom vse. Ja in? A nisem razlika v barvi harmonike? A D, G, C, F, kaj praviš? Poglejte si najprej vse harmonike. Pa jih dajmo predstaviti naše ljubice od najnižje do najvišje. Prva, najnižja, A, D, G. Pol tona višje, B, S, A, S. Še više za pol tona uglasitev H, A. C, F, B, klasika. Potem za pol tona više Cisfisha, na golici posneta v uglasitvi Cisfisha. Potem je DGC in na koncu si tudi v enem klavirska harmonika. Evo, pa začnimo z najbolj klasično uglasitvijo CFB. To večinoma v Sloveniji najbolj popularen dur, ker ga imajo večinoma vsi, zaradi tega, ker lahko med sabo tudi igramo, ker ne moramo igrati CFB in B-sa skupaj, ne gre. Čakaj, Vili, stavi se. Jaz in moj prijatelj to igrava vsak dan, tako kot ti praviš, da se ne da. Poslušaj. No, pa recimo, da vam zaigram. Recimo ob koncu tedna od Miheliča je original CFB. Evo, gremo pol tona više, Cisfisha. Recimo najbolj znana pesem je Na golici Cisfisha ali pa tudi tale. Sedaj pa DGC, to je še pol tona više od Cisfisha, to je najvišji dur možen, ki ga lahko imamo, vsaj kar sem jih zasledil in je tudi ta. To večinoma bolj uporabljajo ansambli z ženskim vokalom. Se pravi recimo klavžer, ki ima recimo Jesenih ti. Thank you.
Ja, takole, zdaj, če igramo na nižjih tonih pri DGC, se nam ti toni zelo lepo glasijo, so žametni. Ko igramo pa malo na više tone, se pravi više glasitev, je pa že mogoče malo piskajoče. Recimo. Ta harmonika zelo poživi, kar se tiče igranja, ampak mogoče za moje pojme na dolgi rok z igranjem se mogoče malo ne veličeš, ker so frekvence zelo močne, se pravi piskajoče. Ne? Je pa zelo, se pravi, zelo pa specifičen dur, energičen dur. Tisti, ki imate zdraven kakšno petje, žensko ali pa če ste gospa, gospodična, ki pojete, je to zelo priporočljiv dur za igranje in za petje zdraven. No, zdaj gremo pa nižje v CFB, se pravi CFB je zlata sredina recimo, zdaj gremo pa nižje, se pravi to je za pol tona nižje, je haja, to je zame najljubši dur, ne vem zakaj, ampak ta harmonika se mi najljubše oglasi in najraje igram nekje recimo, ko sem hodil ali pa še hodim okoli igrat po ohcetih in tako naprej, vedno vzamem haja sabo, ker je fajn dur za pet in še vedno nekako poživi. In recimo najbolj znana je od Miheliča recimo instrumental na veselici, če ga zigram. Recimo, če gremo na en valček, znan. Na nižje smo pa pri B-sas. B-sas je tak zelo žameten glas in recimo najbolj znana je. Thank you.
recimo, če gremo na polko, od Miheliča recimo bi bila Žida nevolje. To harmoniko, mislim, to harmoniko, to glasitev zelo priporočam. Recimo, to recimo CFB je najbolj klasična, druga pa klasična B sas je zelo fajn recimo za petje, skupo, če smo v družbi zunaj, ni ne previsoka, ne preniska, še tisti, ki nimajo posluha za petje, bodo mogoče zranke zabrundeli, ker CFB je mogoče že malo višja, kar se tiče klasik, ne? Tako da, evo, to je pa B sas. In še zadnja, ADG, naš medo, brunda, brunda, on je najnižji. Evo ta glasitev recimo za moško petje, še posebej, če ni neki visok tenor. Zelo, recimo taka glasitev, je pa zelo žameten, nizek glas, tako da take harmonike glasitve se v bistvu skor nikoli ne naveličemo, še posebej, če imamo radi valičke recimo. Ali pa recimo popotnik od Slaka. Recimo, če je na polka, recimo poslovni glas od ansambla Gadi. Takole, evo, zdaj sem vse dure razložil, pokazal, zdaj pa naredimo še en test, zaigral bom pesem Okrogla polka prvi del in vsakič, ko bom zaigral en del, bom šel z eno harmoniko, bom vsakič bom menil harmoniko in vsakič bo pol tona više in tako boste lahko slišali, katera harmonika vam je najljubša glasitev. Pa smo za, ali gremo, akcija! Thank you.
Evo takole, zdaj sem vam pokazal video v različnih oglasitvah harmonike. Upam, da je zdaj mogoče malo bolj vam jasno, kako to stvar deluje, oziroma kakšne so različne oglasitve, katera bi vam najbolj pasala, ali se mogoče odločate za nakup, pa ne veste, katero oglasitev bi naročili. Upam, da sem vam z današnjim videom pomagal. Če imate pa kakšne predloge, kaj bi si želeli videti, recimo o diatonični harmoniki, bilo kaj, kakšne dobre ideje, mi lahko spodaj na komentar napišete. Zelo bom vesel vseh vaših predlogov, tako da z moje strani je to danes vse. Hvala za vaš ogled. Čauči bauči. Hvala za ogled, naročite se in lajkajte video, v opisu spodaj je povezava, kjer lahko naročite video lekcije.